Pred vami je dvojna novoletna številka marketing magazina številka 45152. Aldous Huxley je bil pred 90 leti zaskrbljen nad prihodnostjo, še posebej nad uvedbo tekočega traku za množično proizvodnjo stvari. Spremembe vedno spremlja občutek neugodja, ker se moramo odreči znanemu in se podati na pot negotovosti. Nekaj vemo, roboti ne bodo prevzeli nadzora nad svetom, vse je v človeških rokah. Novi svet je zanimiv in vznemirljiv. Novi svet je na primer nova platforma Neo, ki so jo razvili pri Telekomu Slovenije. Za MM jo je predstavil Samo Ošina. O novem svetu govori tudi Tomaž Tomšič, vodja IPROM Labs, ki opozarja, da za vsemi algoritmi vedno stojijo ljudje. Jean-Philippe Chepens, podatkovni znanstvenik iz podjetja Bisnot, medtem pravi, da ni druge poti, kot da se spremenimo in prilagodimo tehnološki realnosti. Philip Lynch, britanski strokovnjak za odnose z javnostmi, pa je prepričal, da bi lahko tudi PR-ovci pri oblikovanju javnega mnenja veliko pridobili z novimi metodami, ki temeljijo na napredni podatkovni analitiki. Ob koncu leta smo pripravili tudi pregled leta, premike, nagrade in poslovanje medijev in agencij. Leto 2019, leto priložnosti in zmag.